Dragi sobratje jezuiti, dragi bratje in sestre. Vesel sem, da lahko z vami obhajam letošnjo rokovo nedeljo, ki je obenem tudi zahvala za 60-letno prehojeno pot Draveljske župnije in seveda tudi zahvala za nove zvonove, ki vas bodo oslej še bolj obrano nagovarjali in vas vabili. Današnji evangeljski odlomek zaključuje 6. poglavje Janezovega evangelija. Zadnje nedelje smo se poglabljali v skrivnost Evharistije. Velikokrat je Jezus ponovil stavek: Jaz sem kruh življenja. Poslušalcem so se te besede zdele trde in nerazumljive in mnogi so ga začeli zapuščati. Zato je Jezus odprto postavil vprašanje tudi svojim učencem: ali hočete tudi vi oditi? Petrov odgovor je poln navdušenja in prava izpoved vere. Gospod, k komu naj pojdemo? Besede večnega življenja imaš in mi trdno verujemo in vemo, da si ti sveti od Boga. Zanimivi sta še dve vrstici, ki zaključujeta 6. poglavje in nista del današnjega odlomka. Jezus ne komentira Petrove izpovedi, temveč pove, da jih je izbral 12, ampak da ga bo eden izdal. Lepa je izpoved vere Petra in daje vtis, da je razumel vrednost Jezusovih besed. Toda ali bo zmogel te besede tudi živeti? Vemo, da je prišel trenutek, ko je celo zatrjeval, da Jezusa ne pozna. Cilj vsega 6. poglavja v Janezovem evangeliju je torej, da nas pripelje do izpovedi vere. Ta vera pa je Božji dar. Saj Jezus pravi: Božje delo je to, da verujete v tistega, ki me je poslal. Vera ni v tem, da sprejmem neko idejo, da si pridobim neko znanje o Bogu, ampak je osebno srečanje z Jezusom Kristusom, ki je učlovečena Božja ljubezen. Antični svet je mislil, da to, kar človeka gradi in mu omogoča, da raste, je modrost, logos. Pri evangelistu Janezu ta logos ne samo, da se je naselil med nami, še več, daje se nam v hrano. To pa je uresničena ljubezen. In lahko bi rekli, da je to rdeča nit v Janezovem evangeliju, namreč Deus caritas est, Bog je ljubezen. Božja ljubezen v Evharistiji postane resničnost. Jezus nas v Evharistiji vključi v ta ljubezenski odnos s svojim očetom. Oče je tisti, ki vam daje kruh iz nebes, tisti pravi kruh. Vera torej pomeni vstopiti v ta ljubezenski odnos, ki ga sin živi s svojim očetom. Pravo življenje je tisto, ki se daruje. Nobeden ne more živeti samo zase. Mi verujemo v Boga, ker je On prvi naredil korak k nam. On nas je izbral, On nas je poklical. Danes vaše župnijsko občestvo obhaja 60-letnico prehojene poti. Tisto, kar gradi vsako župnijsko občestvo, to je nedeljsko obhajanje Evharistije svete maše. Drugi vatikanski koncil, ko govori o Evharistiji, pravi, da je evharistična skrivnost izvir in moč vsakega krščanskega življenja. Tu dobimo moč za življenje po veri. Cerkev je torej vsak trenutek zazrta v Kristusa, zazrta v naše velikonočno jagnje, v kruh in vino, ki po svetem duhu postaneta On sam hrana za naše življenje. Ko so ljudje Jezusa poslušali, ko jim je govoril o Evharistiji, so dejali: trde so te besede. Današnjemu vernemu človeku
pa se zdijo trde besede, zakaj vsako nedeljo v sveti maši. Ritem življenja je takšen, da je nedelja edini dan počitka, dan za izlete, obiske in zato nedeljska maša postaja kot breme ali pa kot izpolnitev neke obveznosti. Vse je odvisno od tega, kaj meni pomeni sveta maša. Ali mi pomeni izvir žive vode, izvir večnega življenja, kot tista, ki daje smisel našemu življenju, ki krepi našo vero, nam vliva upanje, ki nam daje, da sebe doživljamo kot Kristusovo telo, da sebe doživljamo kot občestvo bratov in sester, ki smo pri krstu postali Božji otroci. Zato je Evharistija, sveta maša, v prvi vrsti zahvala. Zahvala Bogu Očetu, zahvala Božjemu Sinu in Svetemu Duhu, ki nas vedno znova prenavlja in spreminja v živo občestvo ljubezni. Danes, ko se oziramo na 60-letno prehojeno pot, se želimo Bogu iskreno zahvaliti. Najprej za skupnost jezuitov, ki od ustanovitve te župnije so tukaj, živijo tukaj v Dravljah. Še posebej naj bo zahvala vsem, ki so bili župniki in kaplani. Gotovo moram posebno zahvalo izreči prvemu župniku, patru Lojzetu Štrublu, ki je postavljal temelje in oral ledino. Nekateri ste še tukaj žive priče tega začetka. Ni bilo lahko, saj je bilo potrebno najprej urediti staro župnišče za potrebe skupnosti in župnije, pa tudi cerkev svetega Roka je bila potrebna obnove. Bolj kot sama obnovitvena dela, pa je bila pomembna rast občestva. Temu je pater Štrubelj posvečal veliko časa in moči. Če so dobri temelji, potem ni težko graditi naprej. To smo čutili tisti, ki smo prišli za njim in smo bili iz srca hvaležni, kajti našli smo sodelavce, ki so bili pripravljeni se žrtvovati za dobro občestva. 60 let ni dolgo obdobje. Toda, če se ozremo nazaj, kaj vse se v teh 6 desetletjih zgodilo, smo lahko res veseli in Bogu hvaležni. Zaustaviti se želim čisto na kratko samo ob okroglih obletnicah. Najprej ob 10. obletnici je bilo zgrajeno novo župnišče. In to novo župnišče je omogočilo ne samo boljše pogoje za bivanje, ampak tudi boljše prostore za verouk in druga srečanja. Ob 20. obletnici je bilo vse usmerjeno v iskanje dovoljenja za gradnjo nove cerkve, ki se je potem začela leta 1983 in je bila posvečena 2 leti kasneje, 15. septembra 1985. V tem obdobju ne smem pozabiti patra Lojzeta Bratino, ki je bil srce in gonilna sila, prav tako tudi v pridobivanju dovoljenj, kot tudi pozneje pri sami gradnji cerkve. Prav je, da se ga danes spomnimo v molitvi. Ob 30-letnici župnije pa smo se veselili najprej samostojnosti naše Republike Slovenije. Takrat pa je bilo tudi postavljeno Rokovo znamenje ob Celovški cesti. Ob 40-letnici se je uredil Rokov trg pred cerkvijo in trg papeža Janeza Pavla II. Na vzhodni strani cerkve. To je bila zopet velika pridobitev za praznovanja večjih slovesnosti. Še posebej želimo omeniti praznovanje Rokove nedelje s pestrim kulturnim in umetniškim programom. Ob 50-letnici, ob zlatem jubileju, je bil izdan zbornik, ki je želel prebuditi spomin na korenine, iz katerih je raslo to bogato drevo. Tu želimo omeniti samo nekatere, najmanj zaberijo drugi. Zborovsko petje od otroškega, mladinskega, župnijskega, mešanega pevskega zbora. Zaživele so različne skupine,
Med njimi želimo omeniti jasličarje, ki nas svojimi katehetskimi jaslicami vsako leto nagovorijo, pa tudi na bogate draveljske večere. Skratka, lahko smo Bogu hvaležni za to pestro življenje, ki se odraža na različne načine. Danes o praznovanju 60-letnice župnije, ob tem dnevu hvaležnosti Bogu, smo blagoslovili in mazilili nove zvonove. Tako bodo odslej v zvoniku cerkve svetega Roka zveneli 4 zvonovi. Zvonovi so najprej oznanjevalci miru, oznanjevalci veselja, upanje, pa tudi tolažbe, ko se poslavljamo od naših najdražjih. Preko dneva nas zvonovi kličejo, da ob našem delu ne pozabimo na Boga. Kako hitro se zgodi, da se tako poglobimo v svoje delo, da pozabimo na Boga. Ob nedeljah in praznikih nas zvonovi vabijo k bogoslužju, ki je za vsakega, ko smo že prej slišali, vir duhovnega življenja. Tu ob oltarju raste in se krepi naša vera. Tu spoznavamo, da v Božjem kruhu lahko postajamo tudi mi kruh drug za drugega, da rastemo odprtosti drug do drugega. Ti vaši zvonovi so tudi jubilejni, lahko rečemo, ob 30-letnici samostojne države Slovenije in ob 60-letnici župnije. Želim, da bi vam res oznanjali, da je naš Bog živi Bog, da je dober in ljubezniv. S tem, ko izkazuje dobroto vsakemu izmed nas, tudi vsakega od nas vabi, da tudi vsak od nas izstopi iz sebe in da zaživimo dobroto najprej v naših družinah, v naši župniji, v našem mestu in v našem narodu. Iz prakse vidimo, da nekateri danes želijo zvonove utišati. Zakaj? Ker jih motijo v njihovem svetu, v katerega so se zaprli. Zvonove želijo utišati, ker v njih bodijo vest, da človek ni samo materialno bitje, ampak da je človek tudi veliki iskalec smisla in resnice. Z drugo besedo, da je človek veliki iskalec Boga. Današnji čas bi lahko označili kot čas revščine. Ne samo materialne, ampak predvsem duhovne. Še posebej ta duhovna revščina je sad našega egoizma, naše vase zagledanosti in naše želje po imetju in po uživanju. Zvonovi, ki smo jih danes blagoslovili in mazilili, naj vas vabijo v cerkev. Tukaj boste začutili, da ste bratje in sestre med seboj. Naj vas ti zvonovi vabijo k večji odprtosti drug do drugega. Naj vas vabijo k večji solidarnosti in prizadevanju za skupno dobro. Za moto tega praznovanja ste izbrali besede pod zvonovi svetega Roka, v želji, da bi vas ti zvonovi povezali in povezovali v živo občestvo bratov in sester. Naj prinesejo Božjo bližino, naj prinesejo Božje usmiljenje, naj prinesejo tudi dobroto, pa tudi veselje do življenja po veri, v ljubezni in dobroti ter miru. Amen.